V nekem globjem smislu je pa to seveda ta agresiva obrnjena proti sebi, se pravi, taka kritičnost do sebe, ena taka žolčnost, nepopustljivost, seveda odraz tega, kako so se v tvoji zgodnem otroštvu, tvoji skrbniki, starši obnašali do tebe. Če so bili zelo nepopustljivi, boš ti do sebe nepopustljiv. To je ena taka zakonitost, da žal otrok nima svojega izdelanega jaza, doživljanja sebe, samopodobe, ampak jo dobi preko odnosa z drugimi. Zdaj, če so te odnosi blagi, naklonjeni, varni, znajo videti to otrokovo notranjost, jo znajo spodbuditi, se zanimajo za njo, pa to bo raslo. To bo en bogat notranji svet. Če pa seveda so odrasli zelo tako, pa če, brigi se zase, ne, bi se prezrejo ta otroški svet, ga ne znajo zrcaliti, ne. Ampak še več, ti so svojo kritičnost, ki nimajo kam drugam odložiti, odložijo ta nežen otroški svet. Potem bo ta otrok doživljal sebe skozi ta odziv. Ne, če mi starši reče, bo gledaj, Tomaš, kako si ti neroden, ne. In mi to govorijo 10 let. Ja, kako ne jaz ne mislim, da sem neroden? Ker slej, ko prej mi pa nekaj pade z rok. Slej, ko prej pa mi nekaj uide. In če me kdo seveda vidi kot nerodnega, me čaka na teh točkah in me samo še skozi to doživlja. Me ne doživlja, da imam jaz še kup drugih stvari v življenju, da me zanima glasba, da znam to, da znam uno. Ne, sam doživljam to, veš, si si v redu, ampak v bistvu si pa malo neroden, ne. In več kot tega, bolj ko je na to pozoren, več tega vidi, več se utrdi v tem prepričanju. In to je ena taka skušnjava vseh staršev, seveda vseh odraslih.